Volčji trop je pravzaprav družina. V tem tropu se mladiči nenehno menjavajo, zapuščajo trop. Še vedno pa v njem ostaja nekaj živali iz preteklega leta ali pa predpreteklega leta in pa seveda mladiči iz tekočega leta. Ker živijo v skupnostih, je za okolje zelo pomembna komunikacija. En del komunikacije poteka neposredno znotraj tropa, se pravi z držo repa, glave, ušes in tako naprej. Podobno kot jo ljudje zelo dobro poznamo pri psih. Na drugi strani pa komunikacija, ki deluje na večje razdalje ali pa na daljša obdobja. Komunikacija z preko iztrebkov, se pravi označevanja nekega prostora. Žival, ki pride in voha urin ali pa iztrebke druge živali, lahko prepoznava spol, socialni status drugega osebka, ki je ta iztrebek izpostavil, in pa seveda prepoznava, ali gre za zaseden, nezaseden prostor. Z tega vidika je zelo pomembno, da volkovi krožijo na velikem območju in označujejo svoj teritorij in ga s tem pravzaprav branijo pred drugimi volkovi iz sosednih območij. Ta nezanesljivost, kdaj bojo lahko spet uplenili, je pomenila to, da je bilo zelo pomembno, da so volkovi imeli motivacijo za plenjenje, kadarkoli so imeli možnost pleniti. V takšnih umetnih pogojih, ko se volkovi znajdejo v nekem ograjenem prostoru z ovcami, ali pa s kozami, ali pa s drugimi domačimi živalmi, prihaja do tega, pravzaprav skočijo za njo in jo plenijo čisto refleksno. Skupina volkov lahko v eni noči ubije 20, 30, 40 živali. Seveda v očeh ljudi, tudi v perspektivi, zgodovinski perspektivi, so zelo težko to razložili oziroma se niso znali razložiti. In to so razlagali predvsem z krvoločnostjo in pa zlobo. Z tega vidika so volkovi primerjali z večino ostalih velikih zveri ali pa velikih plenilcev bistveno bolj konfliktna vrsta kot pa recimo medved ali pa ris, kjer takšnega presežnega plenjenja ne poznamo. V razmerah, kakršnim so volkovi danes izpostavljeni, človeka nikakor ne prepoznavajo kot kakršnakoli vrsta plena. Za območje Slovenije, Avstrije, Italije z zadnjih 70 let pa pravzaprav nimamo nobenega podatka, da bi zdrav volk napadal človeka.